Zlatojo. To pomeni, da sem zbrala najboljšega gosta in najbolj znanega. In to je z nami Damjan Murko. Damjan Murko, en lep pozdrav. Lep pozdrav tudi tebi, Sem vsem ful gledalcem. vesela, Tudi jaz sem vesel, da da sem si danes. sprejel moj klic in da sva se tukaj zdaj dobila. Jaz sem tudi vesel, da bomo poklepetala po kar nekaj časa. Ja, nisva se videla že ful časa Ja. in ko sem rekla, Damjan Murko pride, to bo sigurno bum. In dejansko bo bum. Povej mi, vse me zanima. Jaz zdaj zadnje čase nisem imela časa spremljati medije, tako da jaz v bistvu ne vem toliko dejansko, kaj se dogaja. Pač vem, da si očka postal, Ja, to res se je je. ful pisalo. Ja. In pač všeč mi je, da imaš, pač tvoja žena mi je tudi všeč, tudi če danes tle ni s tabo. In hočem vedeti, pač, kako se počutiš, ko si postal očka, no? Si v bistvu zdaj Ja. malo postal bolj resen, drugače razmišljaš, ali si še vedno tako odštekan, kakor si bil takrat Ja. nazaj? Glej, tako je. Sigurno dobi življenje nek drugačen smisel, ne? Ko vidiš pač tega otroka, ko vidiš, da je to tvoje krvi. Postaneš sigurno malo drugačen, ne? Recimo, tudi ne nastopam več toliko zelo, sem raj pri družini, malo sem se distanciral od vsega skupaj, ampak vseeno sem pa nekako prisoten, ker se mi to zdi zelo pomembno, sploh po pismih, ki jih dobivam, pa elektronskih Res, sporočilih. vsi pišejo, Ja, da si vsi so želijo. nori na tebi. Jaz samo pogledam Damjan Murko na vseh naslovnicah, ne me zabavati. No. Ampak všeč, ja, všeč mi je, da vodiš toliko časa že to igro, no. Ja, Da tako si kot si toliko časa rekla. popularen, no. Ko je mal težko furati naprej stvari. No. Res je, veš kaj, hitro te ustvarijo in hitro te odvržejo, ker potrebujejo nove, intrigantne osebnosti. Ja. Nekdo, ki se pa dolgo leta obdrži na sceni, je pa to več kot naključje. Ti v svojem okvirju, jaz v svojem okvirju, a ne? Tudi Ja. ti si že dolgo let prisotna, se pravi, da delaš dobro, da si zanimiva. Se to je v bistvu najbolj gledano in brano. Tako da, pač, to je za tebe pohvala, ker delam v lokalu, me sam hvalijo, ampak še tebe zraven. Ja, Tako da, hvala. rečejo, ti si taka kot Damjan Murko. To pomeni, da za mene pohvala. Ja, Pač, jaz to hvala. vzamem tako za pohvalo. In, a še kaj me zanima, v bistvu, ime tvoje hčerke, ne? Ne, sina, A sina, sin, sini. oh, če sem falila, joj, sem jo zdelo, sem čisto falila. No, de povej, ime? Ja, je TR. A ja, TR. sem nekaj brala, nekaj, okej. Malo je nenavadno ime. Ja. Moram reči, da za slovenske razmere še pravzaprav nisva zasledila v Sloveniji, da bi bilo Ne, meni se zdi tako tudi ime. ne. Ampak je tako, gre hitro v uho, se nama je zdelo lepo in sva se potem žena odločila, da bo kar TR ostal. Zdaj je 5 mesecev star, rad papa, ima že dva zobka in zelo hitro raste, zelo Te priden fantek, posluša in zdrav. to. Ja, že A te posluša. posluša Ja. aktivno. Zdaj mu še druga ne preostane, kot pa da me No, ti posluša. dejansko si danes prišel iz Maribora sem. Ja. Povej mi razliko med Mariborom in Ljubljano. Ko prideš v Ljubljano, kako se tebi zdi razlika? Je, Je se poznam. razlika. Se pozna. Jaz mislim, da je Maribor, jaz sem seveda zelo srečen, vesel, da sem v Mariboru. Zato, ker so ljudje, vsaj zdi se mi, da moji Štajerci so malo drugačni. Drugačni, ja. Malo drugačni, malo bolj odprti. Jaz Ja. sem rad del množice, rad grem med ljudi, rad se pogovarjam, rad vidim, kaj si ljudje mislijo o meni, rad poslušam. Kot pa zanimivost pa lahko povem, da ne berem v sebi niti dobrega, niti slabega. Ker če želim nemoteno delati, je najboljše, da ignoriraš. Saj veš, Se ve, moč. ljudje so taki in drugačni in če bi želel vse poslušati, Ne, to vse... ne smeš, moraš biti za sebe, pa Tako, pa karakter. drugače te zmotijo. Drugače me zanima, kje so lepše punce, tle v Ljubljani ali v Mariboru? Jaz sem vzel Štajerko, a ne, tako da A moram reči, da v ja, Mariboru, ne. joj, pol okej. Sicer pa Slovenija je polna lepotic. Pač narava, Narava, naravne tako, so vse. naravne, tako kot ti, a ne. No, meni je všeč bolj ekstra luk, no, zaradi tega poklica, ko delam. Ja. Kakor ti pač poješ in moraš biti pač to, kar si, ne? Drugače ne pritegneš publiko. Seveda, vsak Pač pač živiš od tega, ne? tako, se strinjam popolnoma s tem. Zdaj, če recimo prodajaš kikiriki, Moraš biti tam. moraš biti tam taka, kot je Pač to je to, ne? kikiriki. To je tvoja služba in se Ja, prilagajaš. se strinjam, absolutno, ne, Povej pač mi za nov komad, a imaš kaj v mislih? imam. A res? Zdaj je aktualen singel Moj mali je naslov, A malo res? provokativen, ampak namenjen je pa mojemu sinu. A želiš, da malo zapoješ za našo publiko, da si A da bi narediš zdaj malo... kar zapel? Mislim, ej, res, lahko, mislim...
Okay, bom pa čisten delček, prav? Ja, lahko. Moj mali pipi pipi pišček se mi je rodil. Samo to. Ne zakonci, res. In tako vladaš, res. Meni si všeč lik zaradi tega, ker si tak, ne? In to je to, no. Ja, veš kaj, več kot leto dni poziranje na naši sceni ni, ker te ljudje te, na nek način te spregledajo in je brez veze, da glumiš, da igraš. Najboljše, da je to, kar si. No, jaz sem to pač videla tudi pri meni in tako da midva sva si nekje, če malo pogledava na istem, ne? Ja, enako razmišljava, ne, kar se tiče biznisa, ne? Se moraš v bistvu biti. Si drugačen, ne, kot pa v zasednem Lisička. Življenju. Ja, tako, tako, zelo zvit. Če ne tudi drugi obrnejo, en, dva, tri, ne? Se strinjam. In, a kaj me zanima največ pač koncertov, kje imaš? A te lahko kje zdaj vidimo ja, v kratkem času? Jaz moram reči, da, kot sem rekel, uvodoma nekako smo se malo distancirali, ne nastopam več toliko. Je pa res, da grem še z veseljem na oddaje. Smo pa naredili tudi selekcijo, recimo, k tebi sem z veseljem prišel. Ja, se vem, jaz sem rekla, ej, njega pokličem, no, res sem vesela. In to je ena zadeva, da sem z veseljem prišel k tebi, zato ker te poznam osebno in vem, da si fajn punca. Hvala, enako. Zato sva se tudi žena odločila, da pridem danes na oddajo. Kar se pa tiče koncertov pa nastopal, ja, recimo jutri sem v Ljubljani, ampak je zasebni žur. Aha, Štajerska je, pa Primorska ste malo zaprti, kar se tiče nastopov. Drugače pa Gorenjska, Dolenjska, Notranjska, tu delamo. Tle v Ljubljani se še da, Ja, tle se dela, tle itak je delo. Itak je največ tega. In, je. Glej, itak, mi smo govorili v lokalu, pa če sem govorila z Natakarco in je prav mislila na tebe, ampak po neki... Je rekla, hodila te poklicati, veš, vse, ki poklič Murkota, pa nekaj drugega prišel, ampak sem rekla za tebe, no. Aha, no super, ja, glej, ja. Jaz delam pravzaprav, jaz ne izbiram publike, jaz delam za vse. Se pravi, če me ljudje želijo, včasih že malo razmislimo, kako pa, kdaj pa, kje nastopamo, ampak načeloma mi je vse eno, za koga ti si delam. Super. Hvala. Ja, in me zanima, pač danes je praznik, ne, dan tako. Žena. Ja. In če si kaj kupil pač svoji ženi, ne, in... Nisem. Nisi? Ti bom pa povedal, zakaj. Zato, ker je pomembno, da žensko presenetiš vsak dan, ne samo za praznik. Ja, okay. Zato sem se danes tega distanciral. Vsak dan pa majhne pozornosti se mi zdijo dost bolj pomembne, kot pa da se da toliko poudarka na nek praznik, ker sam rože, ki potem ovenijo. Jaz se raj kupim kaj bolj praktičnega, tako no, bom rekel. No, pol me še zanima, kako je pa presenetiš tvoje tako ekstra presenečenje do zdaj? Da je bilo res ekstra presenečenje. Ja. Se spomnim, enkrat sem mi organiziral rojstnodnevno zabavo, da čist nič ni vedela. Je prišla v gostinski lokal, a ne? Tam so bili vsi prijatelji, znanci, živa glasba in je bila zelo presenečena. Zadnje presenečenje, ki sem pa pripravil, je pa bilo javna snobitev vnovične poroke. Mi dva praznujeva maja peto obletnico poroke, okay. 5 let je že. In se bova še enkrat poročila. Ja? Ja. Wow. Se zato si mi všeč, no pač furaš človek vse idej, človek ja. Idej. A ne? Ja, pa kje? Še to, da pridemo pač te pogledati. A ja, ki pridete pogledati? Ja. Ja, zdaj moram biti malo previden. Kaj vam rekel? Da ne bo prevelike gneče. Da ne bo prevelike gneče. No, vračava se spet na kraj zločina, bom jaz rekla. Ja. Ne? Na isto mesto, kjer sva se poročila pred 5 leti. Jaz sem takrat malo gledala po revijah. Lepa obleka je bila, ni? Ja, roza, 5-metrska vlečka, no, taka zelo baročna. Spomenla. 6 deklic, ki so nosile vlečko. Bila je res kraljica in je še vedno v mojem srcu. Vse sem opazila, pa čisto... Se vidi, če imaš nekoga rad, se tudi potrudiš, no, se ne boš tako... Absolutno, se strinjam. Ja, se strinjam. Zdaj, veš, tako je, glej, veliko se govori in mene to ne moti, da se govori. Ampak čas je naš zaveznik. Samo čas pokaže, kdo je iz pravega testa. Tudi v ljubezni, se sama veš, čas nekako prinese to. Pokaže svoje. Tako, se strinjam. Pa, a veš, kaj me zanima, kdo je pa zbral obleko to poročno za tvojo ženo? Ali je ona, ali si ti mal posredoval pri tem? Jaz moram biti iskren, midva sva se kar dogovorila, no, ja. Približno kaka obleka bi naj bila, želela sva ne klasično, ne, ker klasične so te bele pa tako, ne. Sem rekel, dajmo nekaj malo bolj posebnega. In sva potem zbrala to roza obleko s svarovskimi kristali in je bila potem res, res to krasna. To si verjetno sposodili, ne? Obleka je bila sicer izdelana, ampak smo potem še dali detajle, se ja. Pravi vlečka, kristali in tako naprej, da je potem bila taka, kakršna sva si želela. Všečno, jaz spremljam te, si vedno lepo oblečen,
držiš svoj styling in to je tudi ena super pohvala, no. Ja, nekako, ne, ta imidž, ne, ja. Imidž, ki smo si ga, vsak ima pa svoj imidž, ne. Zdaj, jaz sem tak bolj športno eleganco, ali pa eleganten, odvisno od odaje, odvisno od nastopa. Tudi ti, veš, v tvojem postu je tudi pomemben imidž, ne, se pravi, kaj se nekako kažeš, kako se kažeš ljudem. Pa, zakaj si se pol dejansko odločil za medije, da se pokažeš tako za stoporoko? A ti je to všeč, da ti ljudje spremljajo, pa pišejo tebi, pa govorijo? Malo sem nečimeren, ne? Malo rad vidim, da se o meni govori, da me malo spremljajo, pa tako. Je pa to del posla, pa del množične kulture. Se pravi, ljudje to potrebujejo, kruha in iger. Ja. To je ena zadeva, druga zadeva pa konkretno poroka. Moram povedati, da sem midva pred 5 leti povabila samo 2 uredniški hiši. Potem se je pa izkazalo, da je pravzaprav bil to tako vse slovenski dogodek, da so pravzaprav vse uredniške hiše prišle to pogledati in pokrivati to najino poroko. Je to zanimalo, ne? Ja, pač. In je bilo potem res povsotno. Niti nisva pričakovala, moram priznati. Itak si ti edini in pač težko te nekdo zamenja, tako da jaz bi to pričakovala, da si hvala enako. Hvala enako. Le, sem ful. Ja, nič. In zanima me pač tvoja hčerkica po noči. Sin. Joj, sin. Pač se zbudi po noči. Ja, se zbudi, ampak 2 do 3 krat. Ja. Te zmoti. Ja, seveda, ja. Včasih je treba tudi ostati. Aš kaj, ponavadi si kdaj lahko s tvojo ženo bolj sproščeno spal pa se ljubsko? Sigurno, ja. Ja, glej, je razlika, ne. Je razlika, da ko pride en nov družinski član, je vse fokusirano na tega otroka. In absolutno je tudi vstajanje, včasih ga malo krči mučijo, včasih ga zobki mučijo. A veš, tudi joče po noči, ne, je treba vstati, ga je treba malo pestovati. To, zakaj si hotel dejansko, da te mediji tako spoznajo intimsko tvoje življenje? Si se tako prepustil, no? Da ti pride intimno noter tvoj life, ne? Zanima. Jaz takrat, ko sem... Ko eni držijo distanco, ne? Sigurno, ja, glej, jaz sem ga pravzaprav v začetka sem zelo medijem pustil blizu. Zato, da so se z menoj nekako identificirali, hkrati pa še vedno tako daleč, da me nekako obožujejo oziroma se jim zanimiva, ne? Zdaj, po rojstvu sina sva postavila z ženo najino zasebno skupaj za ograje najinega doma. Ni vedno lahko, vedno nama ne uspe, ker sem pač javna oseba. Ampak se pa trudiva, da nekako delava selekcijo, koga spustiti blizu. Pa moram priznati, tist medij, ki mi je mogoče bil že od začetka malo bolj naklonjen, ima recimo večkrat ekskluzivo, kot pa nekdo, ki mi je bil mogoče malo manj naklonjen, ali pa ne zelo od začetka. Ne? Pa, tako da malo selekcije narediva, ja, pa, ne za vsako ceno. Meni se zdi, ljudje so ljubosumni na tebe, če si popularen. Pač. Ja, se to poznaš, ne? Se pravi, če ti glava štrli iz množice, je veliko takih, kot ti jo želi odsekati. In to je pač v našem prostoru dejstvo in folklora slovenska, ne? Bog ne daj, da je kdo mogoče malo bolj srečen ali pa da ima mogoče malo več denarja ali pa da nekdo najde srečo v ljubezni ali pa da mu posel cveti ali pa kakorkoli. A si dejansko že kdaj slišal, da ti kaj še rekel, da si seks simbol pa da rad seksaš tako? Ganča. Če ti kdo daj tako rekel, da si vizualno pač ekstra moški in da... Ja, no ja, bom rekel tako, no, da se je že zgodilo, ampak je bilo to prej izjema kot pravilo, ne. Ni zdaj ravno tako, da greš po ulici, pa rečejo, Damja, koliko spati seksi, ne. To se ravno ne zgodi vsak dan. Pač v publiki, pa to sigurno se meče ja, za tabo. Ja, kake tangice priletijo. Ti mečejo tangice. Ja, tangice, medvedke. Zadnjič sem dobil grablje. A res? Ja, prav grablje sem dobil od enega oboževalca, mi je napisal Damjan, ti si moj idol, a ne, in mi prav grablje, tako to je zate. Bilo je smešno, zanimivo, no, pa, zakaj pa ne. No pa, a dejansko ti nosiš tangice pol? Ne, jaz ne nosim tangic. Ti jih vržejo, tako rečeš, kudi ši. ne nosim tangic, imel sem jih samo enkrat. Ja? Sem si jih navlekel, pač ker je žena... Tako, moške, ja, ker je žena želela, ja. Ampak sem se potem pogledal v gledalo, pa sem rekel, da to ni seksi. Nimaš ne. Seksi rit, pa si ne, rekel. Nimam. Meni to ni bilo všeč. Res ja, ne. Te, sem potem dal kar v stran. Te tiščalo, no, kot to te tangice niso z vsadske. Ni mi bilo všeč. Ti se v redu počutiš v tangicah, verjetno, ja, ne? Ja, tebi morajo biti. Tangice ja. Morajo biti, pač vsaka žena, mislim, če nima tangic, je to kar nekaj. Že to kar nekaj, ja. Pa tudi taka rit ti pride grda, no. Ja, kaj prešepetuješ? Ne, lej, super si mi in... lej, ne vem, kaj ne hvala.
Ja. Ne, zanima me pač te tangice, so te ful zatiščale. Ja. Zdaj ne bova šla dalje v teh tangicah, kako. Ne bova več šla. Ja. Pa si rekel konec, bom dal kar v ja, sem, no priznam, ne, imel sem jih enkrat na sebi, ker je to pač žena je rekla, pa daj probaj, ne. Ti pokaži se tako, obrn se tako. Zdaj, ja, ne bom. To je zihar od vašega snemalca želja, ker sem ga prej spoznal in zihar zdaj hoče videti moj rit od zadaj, ampak ne boš. Pa še, zanima me dejansko, kdo je več čas v kupalnici, tvoja žena in ti? Kdo še rad več gleda pred ogledalom? Zdaj obema zmanjkuje časa, ko je tam mal, ne? Malo zmanjkuje časa, ampak je pa tako. Žena je vedno doma 70% urejena, ko greva ven je pa 100% urejena. Se sem videla, je vedno. Vedno pač tako fino, mislim, meni je tudi lepo, če imam v sebi urejeno žensko, čist tako ti bom rekel. Jaz pa preživim tako, čist bom rekel od trenutka odvisno, včasih sem cel dan v pižami, včasih sem pa tudi pred ogledalo lahko 20 minut ali pa 15 minut z prhanjem vreta, ne. Vse veš, britje, potem, če se pa pudram, ti lahko povem, ne, to bo verjetno gledalce zanimalo. Jaz se spomnim začetka moje karijere, je to, ta moj zelo glasni puder povzročil toliko gibanj o tem. Ampak vse javne osebnosti smo pred kamero naličene, in moške in ženske. Jaz sem to prvi, ki sem priznal. Ki se rad ureja tako? Ja, seveda. Si tak, ne? Ja, jaz se rad sem urejen. Rad se vidim urejenega, tako bom rekel. Boljše se počutim. Boljše, ne? Ja, mislim, kot pa vidiš tam, a veš, bele nogavice, pa trenerka, pa to mi ni všeč, ne? Ja. Sem tudi nekaj brala v eni knjigi, da moški, ko se pač otrok, ko joče, da so alergični na ta jok, v bistvu, ko te zmoti pri nečem. Tebe to zmoti? Se sem jaz tudi bil alergičen, dokler ni to tvoj otrok. A veš, ko pa enkrat tvoj otrok, takrat pa pozabeš na vse in je vse zabrisano. Takrat je nič več ne moti. Ampak od začetka pa seveda so, ne poznaš tega občutka, ne, in seveda včasih so, se imam rad otroke, ne, ampak kaj, nisem poznal tega. Kaj, ti si tudi mlad očka, no? Ja, ja, pa tudi zelo hitro sem se poročil, ne. Ti si kar hitro vse začel, no, tudi okej. Okay. Zelo hitro, ja. Nekako sem si želel malo, bom rekel, mogoče malo tist, da je nekaj zares tvojega, da ti nekaj zares pripada. Mogoče sem si to toliko želel, no, pa ne glede na to, kaj so govorili, ne glede na to, kaj so ugibali. To je pač del posta, jaz nisem nikoli nič proti, samo da se govori. Jaz sem vprašal, kaj je z mano narobe, ja. Takrat, ko se bo nehal govoriti. No, citak, povej mi, ura tvoja, kjere znamke je, če si normalno... Guess. A vidiš, ti si tudi tako, v bistvu, tudi na obleke daš, no? Mislim, zdaj, če mi je obleka všeč, Jo kupim, ne, vzamem, tako da se dobro počutim, ne. Včasih so tudi firme, mislim, če mi je obleka zelo, zelo všeč. Malo je pomembno, no. Potem tudi vzamem firmo, ja. Včasih firmo, včasih pa tudi ne, ni pa to kaj za pogoj. Kaj pa, ko greš po ulici, ko se obrneš za kakšno žensko, mislim, ti tvoje dovoli, ti se rad obračaš kot z drugimi? Glej, tako ti bom rekel, čisto iskreno. Jaz sem estet. In rad pogledam lepe ljudi. Okay. In zakaj ne bi jaz pohvalil lepe ženske, lepe ima čevlje, lep ima dekolte, lepe lase ima, zakaj ne? In tudi ženi povem. Okay. Ta ženska je recimo ni lepa. Ni ljubosumna. Ni ljubosumna. Okay. Ni tako grozno ljubosumna. Na mene ni ljubosumna, upam, da ne. Na te ni ljubosumna, ni. Hvala Bogu. Ni, se vidiš, da me je pustila v daje, no, ne? No, vsaj to, lepo, vesela sem in se nekaj, ni, wow, Damjan Murko pride, to pa je zdaj za mene, super. Zanima me, boš čul na Slovenija ima talent? Ne. Ne? Te ne, ne zanima? Ne, so me že v resničnostne šove vabili, ampak nekako jaz sem si svoj imid, svojo kariero izgradil mogoče malo na drugačen način, tako da sem tudi to vse zavrnil, pa tudi Slovenija ima talent me ne zanima. Ja, kaj pa zdaj tvoja žena, ko je doma, ko opazi na tvojega otroka? Ja. In ti ima zdaj več časa, da lahko bežiš, pa da delaš neumnosti. To se mi že prej dosti delo. Si že prej zdaj pa kao. Ne, zdaj smo se pomirili, veliko je to treba pomagati. Sta malo bolj vesna zdaj, ja, seveda, ne. Seveda. Koliko let ima ona, če te lahko vprašam? To je skrivnost. A je skrivnost? Je pa starejša od mene, to pa je res. Ne, se nisem te hotel, okay, Je starejša od mene, ampak ne vem, nekako so me vedno bile nek izziv mogoče, tudi pred njo že starejše ženske. So mi nekako bolj zanimale, bolj so mi bile zanimive. In kdo vodi igro? Kdo je glavni v hiši? Ti ali ona? Jaz mislim, da je treba vsekakor sprejemati neke kompromise, da je treba sicer vedeti, kje je komu mesto. Moram reči, da imam veliko krat jaz hlače,
Ampak, ko pa pride do resnih odločitev, reče ona. Pa ona udari po mizi. A reče ona? Pa ona udari po mizi. Ja, ja, apsolutno. Ženske, morate imeti to. Ona je tehnica. To je včasih malo, jaz sem vodnar, ne, včasih je tako malo težko, ker jaz kar neko odločitev sprejmem, ona pa potem pa bi, pa ne bi, pa, a veš, in potem se včasih malo krešejo. Samo, ker to je zračno znamenje. Ja, zračno znamenje. Jaz sem pa isto. A ti si pa tudi, no vidiš. Aha. Vsi smo v zraku. Ja. Jaz neki. Tako pri odločitvah je včasih malo težko, no, kolebati bi, ne bi. Ja, ne. Recimo, ko ti seksaš s tvojo ženo, dejansko te otrok moti, pač ti se hočeš poseksati fajn in otrok, pač veš, da nekje tam otrok in te zmoti. Ja, ne. Tudi če ne joče, ali pa recimo, če se ne oglasi. Pač veš, da je nekdo tam. Absolutno. Ves čas imaš, veš, ves čas imaš nekje frekvence, nekje drugje. Pa imaš čas za vse to, da izpredeš. Nisi 100% več pri stvari, to pa je res. No, za to ti hočeš reči. Nisi 100% več pri stvari, nisi. Ne, ne, unako moraš misliti, priznam. Te zmoti dejansko, ne? Ja, te zmoti in si malo coten, a ne? Zdaj, ko bo malo večji, pa tako bo malo lažje, ampak načeloma res, ko se po noči je dost priden, spi, ne? Mm-hmm. Se pravi, da takrat mi dva tisto urco, dve izkoristiva za ženo. Maste uno. Ja, ja, okay, tako, ja. Za lahko. Za lahko noč. A ne? Ja, izkoristiva, ker drugače pa, a veš, čez dan pa je toliko obveznosti in vsega, da res ni časa, ne, priznam. A ne, tako gre? Včasih trikrat na dan. Zdaj pa enkrat v noč, vidiš, kako je to. Kaj pa, ko bila noseča, kako si si pomagal? Si si kdaj tudi metal na roke? Masturbiral. Ja. Jo, vsak normalni moški včasih masturbira. In jaz o tem ne vidim nic slabega. Ne, jaz tudi ne. Pač. In jaz to priznam, tudi javno priznam, ni me sram, zakaj konc koncev. Vse smo vsi ljudje in vsi smo krvavi pod kožo. Tako. In meni je to čisto normalno in tudi mi ni se neumno o tem pogovarjati. Zakaj pa ne? Zato sem prišel v tvojo oddajo, da se pogovarjava tudi o teh zadevah. In da Slovencem širjeva to obzorje. Pač, zato so normalne stvari. To so normalne stvari. To si delajo. Sam nekateri malo priznajo bolj javno, nekateri se pa skrivajo za štirimi stenami, bro, jaz pa tega ne. Zakaj? Meni se to zdi normalno. V bistvu zdaj, ko tebe to sprašujem, te ni sram odgovarjati na ta vprašanje. Ne, jaz sem brez zadržkov, brez dlake na jeziku. Ti si pa itak, no, ampak te ne moti, da govoriva ne, o seksu. Ne, sploh ne. Ne, ne, ne. Jaz mislim, da je ti podaje, takšen kakršen je tvoj, pač namenjen neki ciljni publiki. In zakaj se o tem ne bi govorilo? Jaz o tem ne vidim nič slabega. Rad odgovarjam na to vprašanje in ni zoprno, drugače me ne bi bilo tukaj. Se vem, jaz tak sem vedela, če pride Murko, to bo ekstra odaja, no. In dejansko je. In, ja ne vem. V bistvu, dan si prišel k meni, si si pobril lase, si si naredil frizuro za oddajo, ali... Vedno. A ja? Ti si še bolj od meni, mislim, že jaz sem tako, ampak ti si... Ne, glej, v javne osebnosti, vsaj moje mnenje je tako, da smo rade urejene. Se pravi, da ljudje nas radi vidijo urejene. In noben ne rad vidi, a veš, neke ljudi, ki so povprečni, ki imajo neke standarde podobne, kot so recimo sami in si lahko mogoče tudi komu vzor, ravno zaradi tega. Kjer je ti najljubša poza v seksu, no? Uh-huh. Da ti obvlada ženo, ali ona tebe? Ja, in če sem čisti iskren, mi je všeč... Na pralnem stroju pa to. Mi je, ja, pa centrifuga, ne? Na 30, no. A je na 30? Ja, ne vem. Umaril bom. Ja, vsak ima svoje. Ja, no. seveda. Ne, jaz sem raj... Pač neč ne vem o tebi, no. Ja, bi bilo malo čudno, če bi vedela to o meni, ne. Ne, najraj vidim, da je žena na meni. Se pravi, na meni, a ne. Ta poza mi je všeč. Aš kaj, mogoče si kdaj pogledala moj film, kdaj s tvojo ženo? Ne, jaz sem si ga. Sem pa ženo poklical, se rekel, pet to pogledat. Pogledal sem si enega, z nekim Italijanom. Ja, lahko, no. Ja, jih je bilo toliko, ne da zdaj, ne, jaz se ne spomniš. Ne, ni bilo toliko, niso eni isti igralci, ne, aha, zato. Aha. Jih ni bilo toliko. No, enega sem si pa pogledal, priznam. No, a ti je bilo všeč? Pač? Ja, pa? Ne, dva sem pogledal. Super. Tisto z Janozom sem mogel videti, a veš. No, tisto si malo, da so... Ja, tisto so vsi videli, ne. Tako kot moj zdravljico so vsi videli ta tvoj film. To je bilo malo smešno, ne. Sej, zakaj pa ne, konc koncev. Ja, se to je bilo na meni, no. Ja, ja, ja.
ne, ni bilo napačno, veš, pač da se je govorilo, vse to pa je tudi pomembno. Mm-hmm. Zanima me, a rad hodiš v restauracijo pa, če rad kuhaš svoji ženi pa? Kuham ne, zelo rad pa jem. No. In jaz sem gurman. Tvoja najljubša hrana, na primer? Meso na sto in en način. A res? Meso je na sto in en način. Jaz obožujem meso in jaz mislim, za mene je bila kar zelenjava ukinli. Pa pol pomiješ ti posodo, ali to pa ja. A si pridem, pobrišem, pridem si. Pobrišem, jo. Ko si pa pridem? Ja, ne, pomijem posodo, tudi kaj počistim po stanovanju, seveda se je to vzajemno, ne, treba pomagati. V bistvu ti kuhaj za ženo, poskrat. Kuham, a je, da ji pomagam kuhati, ja, misliš? Ja, ja. No, jaz to kar ne prepustim, moram biti iskren, ja, moram biti iskren. Moraš biti malo tako. Ja, ampak na koncu pa vseeno si porazdelimo delo, tudi pobrišem posodo, tudi pomijem posodo, pospravim po hišci, tako, oziroma po stanovanju. Kaj pa tvoja žena kuha naga, v bistvu? Ti kdaj kuha naga palačinke? Ja, ne vem. Zgoraj brez. Ja, zgodi se, no. Zgoraj brez. Zdraje, ja, zdaj, ko malo otroka, veš, sam budajim, ali pa malo skuham, ali malo budajim. Ne, malo prej. Pred tem, recimo, bila kdaj tako seksi kuharca. Bila je v spodnem perilu, seksi. A je bila? A seveda. A jo. Ja, tako v korzetu, tako kot ti danes, ne, pa tako v tangicah, ja seveda, zakaj pa ne, se to je. Glej, tako je, če si za konca ne znata narediti, a veš, popestriti dneva ali pa noči ali pa zakonskega življenja, se mi zdi, da je potem neka klasika, da lahko postane tudi dolgočasno na dolgi rok. Zanima me, a boš napisal še kakšno knjigo? To me zanima. Veš, kako je? Jaz mislim, da bi bilo dosti bolj zanimivo, če bi žena o meni napisala knjigo. A res? Kaj misliš? Se pravi resnica o Damjanu Murku. Se ti si tak zanimiv, no? Si tak oboje bi bilo v redu, no? Ja, jaz moram reči, da smo kar dober prodali knjigo, no. A ste? Ja, in bi nekako, mogoče se še nagibo k temu, moram biti iskren, da se knjigo izdat bolj splača kot pa CD ploščo. Ker CD plošče noben več nakupuje, vsi si pesmi potegnejo iz računalnika oziroma iz pač tega programa in se mi zdi neumno singli, ja, ampak ne pa plošče. Je pa res, da knjiga pa se recimo bolj zanima ljudi, kaj se dogaja v tvojem zasebnem življenju, kot pa v poslovnem. Pa zanima me, bi bil kdaj z mano v porno filmu? Ne. Ne? Ne. Čko bi bil znan, v bistvu si bi govoril o tebi. To se že. Ne, veš kaj, ponudbe so bile take in drugačne že, ampak sva vedno gledala, kolebala, se dogovarjala, katere stvari sprejeti, katere ne. To pač ni moj stil, ne. Vsak ima pač svoj stil. Mogoče bi kdo tudi, recimo, ne, pristal na to, ampak jaz ne čutim pač te potrebe. Pač ne moraš vsaj vzeti v film, no. No, sigurno, moraš sigurno. Moraš nekoga, ki je popularen in ki se govori o njemu, ne moraš kar enega, okej, okay, pozgubi tudi film. A z Arturjem pa potem nista posnela, pa sta se pa dogovarjala. Sva se, ampak bila sem jezna pač. A ja, pa si potem skenslala zadevo. Rada bi najavila oglase.